Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Naš današnji gost je magister teologije Boštjan Hari, s katerim bomo spregovorili o teoloških vprašanjih, predvsem pa o njegovi knjigi, ki nosi naslov Božja ljubezen odpušča in ozdravlja. Za začetek pa se oglejmo prispevek o našem današnjem gostu. Boštjan Hari je magister teologije in član katoliškega zavoda Kerigma. Je voditelj seminarjev za notranje ozdravljenje, seminarjev na temo zdravje in Bog, duhovnih obnov, tečajev o molitvi, predavatelj na bibličnih, zakonskih, mladinskih, molitvenih srečanjih, skupinah in različnih kulturnih, duhovnih in evangelizacijskih dogodkih. Predava biblične in dogmatične vsebine, krščanski pogled na vzhodnjaške filozofije, jogo in meditacijo, New Age, alternativno in tako imenovano energetsko medicino. Znotraj zavoda Kerigma vodi in ustanavlja biblične tečaje Figulus. V zadnjih letih predava nauk o zakramentih na katehetsko-pastoralni šoli v Ljubljani. Kot predavatelj je sodeloval tudi na slovenskem katehetskem simpoziju v letu 2019. Hvala. Gospod Hari, lepo pozdravljeni v našem studiu, v oddaji Beremo. V oddaju sem vas povabil zaradi vaše knjige Božja ljubezen odpušča in ozdravlja. Začetek pa bi vas vprašal, kaj vas je spodbudilo k temu, da ste se odločili študirati in doštudirati teologijo? Lepo pozdravljeni, pa tudi vsem gledalkam in gledalcem lep pozdrav. V bistvu bi čisto preprosto rekel, da zanimanje. Namreč tam v najstniških letih sem nekako spoznal, doumel, da Kristus ni neka pravljica, da gre za konkretno osebnost in tudi doživel, lahko rečem, neke vrste spreobrnenje. Potem pa sem želel to znanje, to spoznavanje krščanstva poglobiti, tako da sem se odločil za študij čisto preprosto iz zanimanja. Hkrati sem pa želel tudi še so me zanimale vsebine, ki jih teologija ponuja, tako da to. Aha. Kako pa, da se recimo niste odločili tudi hkrati postati duhovnik? Vmes sem razmišljal o tem. Aha. Ja, tam nekje v drugem letniku študija me je začel vleči v to smer. Potem sem tudi, ko sem dokončal tretje leto, sem se odločil. Sem vstopil v kapucinski red, ker sem pač mislil, da je to moja pot, da je moja poklicanost. Potem pa sem po dobrih treh letih, oziroma že malo prej, ampak malo nekje po treh letih, sem pa izstopil čist, bi rekel, z mirom v srcu, ker sem spoznal tekom tega obdobja, da nisem pravzaprav v ta način življenja poklican. Ostajala je pa v meni tista primarna želja, da se poglabljam v veri in da vsebine, ki se mi zdijo aktualne, privlačne, življenjske, da jih posredujem ljudem. Se pravi, da lahko kot laik veliko naredite na tem področju. Tako, mislim, da je to ena čudovita dopolnitev z duhovniki, kajti duhovnik že po službeni dolžnosti mora oznanjati, ne? Medtem ko en laik si pa z tega vidika bliže ljudem, ker si po statusu, če tako rečeva, si njim enak. In drugače je, če jaz kot laik spregovorim o koristnosti, moči, ne vem, terapevtskih, zdravilnih učinkih, zakramentov, Božje besede, molitve, kot pa recimo duhovnik. Ne. Tako da tukaj vidim eno lepo dopolnitev, sodelovanje in tako upam, da bomo še naprej tako rodovitno sodelovali. In kaj vas je spodbudilo k temu, da ste se odločili napisati to knjigo, ki jo imava na mizi, torej, ki nosi naslov Božja ljubezen odpušča in ozdravlja? V prvi vrsti, pred leti, sem vodil neko skupino in v enem trenutku sem si zelo zaželel, da bi se ljudje konkretno pripravili na zakrament spovedi. Namreč zakrament spovedi je v prvi vrsti zakrament ozdravljenja duhovnega. Se pravi, ta najgloblji del človeške duše, notranjosti, je bolan takrat, ko mi zagrešimo tako ali drugače. O tem bomo več kasneje.
No in ker takrat nisem imel pri roki nečesa, kar bi jim dal v pripravo, sem se odločil, da bi rad napisal nek tak kratek, majhen, lahko rečem, priročnik, kjer bi aktualiziral 10 zapovedi, ker pa sem med tem, ko sem začel se s tem ukvarjati, naletel na mnoga vprašanja, je potem postal mal debelejši priročnik. Tako da to sploh ni bilo planirano. Zdelo se mi pa je, ker je danes toliko takšnih in drugačnih ponudb in vsebin, ki se dotikajo zapovedi, da jih vključim. In čim želiš določene teme malo razložiti, se vsebina potem že razširja in namesto, bom rekel, takega je postala prava knjiga, ampak trudil sem se za en tak enostaven, poljuden jezik, no, tako da je namenjena res širši populaciji. Smo v času epidemije koronavirusa in veliko govorimo o zdravju ter imunskem sistemu. V svoji knjigi govorite veliko o tem, da Bog ozdravlja človeka. Ne? Najprej pa bi vas vprašal, kaj pa najbolj škoduje človekovemu zdravju? Kaj mu ga jemlje? Kaj je v bistvu največji sovražnik človekovega zdravja in imunskega sistema? O tem pišete podrobno v knjigi. Poglejte, če smo zvesti svetemu pismu, za katerega kristjani verjamemo, da je Božja beseda, lahko jasno razberemo, da je človekov največji sovražnik greh. Greh je pravzaprav ena nevidna duhovna sila, ki vstopa v moje telo takrat, ko jaz negativno, nečisto razmišljam o nekom ali o sebi. Recimo, ko obsojam, ko obtožujem, ko se posmehujem, ko naklepam nekatere slabe stvari, ali ko izgovarjam poniževalne, zaničujoče, vzvišene besede, ali ko storim kaj slabega. Skratka, vse to je sicer, bi rekel, nevidno, ne? Ampak vpliva na moje notranje stanje. In zato čisto biblično, če smo zvesti Božji besedi, je v bistvu največji strup za človeka je greh, ker greh je tudi v bistvu pomeni zgrešiti cilj, zgrešiti tarčo. Ne? To je si predstavljate kot nekega strelca, ki strelja in zgreši tarčo. Ne? In sčasoma seveda se tudi pokažejo posledice prestopanja, bova rekla temu Božjih zapovedi, in to seveda še kako vpliva na imunski sistem in na zdravje. Potem so pa seveda še druge stvari, ki k temu, ki prav tako škodujejo, ne? Kako pa potem krepimo svoj imunski sistem, poleg tega, da upoštevamo na svete zdravstvene stroke? Poglejte, danes v času pandemije se ogromno govori o tem, da je treba prezračevati, razkuževati, skrbeti za sveži zrak, da v človeško telo vnašamo dovolj vseh potrebnih mineralov, vitaminov in podobno. In hvala Bogu, tega se moramo držati. Ampak človek seveda ni samo telesno bitje. Zato, po mojem mnenju, da človek najbolj ohranja svoj imunski sistem takrat, ko si prizadeva za mir. Kajti, ko smo v nemiru, ko smo nervozni, ko nas nekdo prizadane, tako ali drugače, nam ruši to notranjo harmonijo in mir. In zdaj, če jaz želim priti do miru, moram najprej biti tako iskren do sebe, da si priznam, da tudi jaz nisem bil najbolj čist, najboljši v odnosu do tega človeka. Mogoče nisem grešil, da rečem temu z besedami, ampak mogoče v mislih samo, ali pa sem gojil svoja negativna čustva. In zato človek krepi oziroma ohranja zdrav svoj, bomo rekli, svoj notranji del človeka, imunski sistem takrat, ko iskreno obžaluje to, kar je slabega. Ko prizna, ko se kesa in ko so človeku odpušča. Kajti se mi organsko začutimo, da se sprostijo stvari iz nas. Ne? Takrat, ko popustim, ko odpustim, ko priznam. Ne? In to tako smo ustvarjeni. Ne? In ne na zadnje sveto pismo nas vedno znova spodbuja k temu. Ne? Da ko zagrešimo, da to priznamo, se pokesamo in ko nas nekdo prizadene,
da mu odpuščamo in to sproti. To ne pomeni, da bi, odobravali to, kar nam je, to zlo, ki nam ga je naredil. Gre samo za to, da ga spustim iz sebe ven, da me ne kljuje, ne? Da me ne razžira. Aha, se pravi, da je pomemben del vsega tega tudi odpuščanje. Tako. Zakaj pa prihaja do psihosomatskih obolenj in bolezni, ki jim tudi najsodobnejša medicina in psihiatrija nista kosa? Ne? Kako jih preprečiti in priti do ozdravljenja? Poglejte, si predstavljate, da bi vsak izmed nas ljudi vsak dan, preden gre spat, naredil neko analizo dnevno in da bi mal šel po spominu, kaj se je skozi dan dogajalo in da bi si priznal, da sem recimo negativno razmišljal nekom, da sem naredil to in to, da sem se zlagal, da sem, da ko nekdo ni odobraval mojega mnenja ali ko ga ni sprejel, ali ko sem pričakoval, da me sprejme, da je prijazen, ni bil, mi vsi lahko opazimo pri sebi, da se nam obraz zresni takrat, ne? Ko nekaj ni po naše ali ko ni po naših pričakovanjih. In zdaj predstavljajte si, da bi vsak izmed nas vsak dan bil toliko iskren do sebe, da bi priznal tisto, kar sem slabega mislil, storil, čutil, in pa da bi se odločil vsak dan, da odpušča vsem tistim ljudem, ki so ga tekom dneva prizadeli, recimo. Ne, na zadnje Sveto pismo samo pravi, ne, da ni nič slabega, če se človek razjezi. To je normalno. To je ob krivicah je jeza nekaj normalnega in naravnega, ampak problem je, da to jezo gojimo. In zdaj si vi predstavljate, nekdo me je prizadel pred 10, 20, 30 leti, in jaz to jezo gojim, tlačim, z njo se ne soočim, ne odpustim in to se nabira, nabira, nabira in iz tega ogromno psihosomatskih bolezni prihaja. Potem tu ni samo jeza, ne? Nakopičena, gojena jeza se spremeni itak v sovraštvo. To pomeni, ko človeka niti videti ne moram, ko ne moram o njem ne razmišljati. Če slišim zanj, mi sproži nemir in negativna občutenja. In to se kopiči skozi mesece, skozi mesece, skozi leta in prej, ko se udari ven. K temu bi pa dodal še recimo zagrenjenost, ne, razočaranja, občutki krivde, potem, ko so v nas razni strahovi leta in leta, potem, ko se samo pomilujemo, ne, in ne priznamo tudi svoj del odgovornosti. Skratka, vse to še kako vpliva na moje notranje stanje in prej, ko slej pride do raznih bolezni, ki so psihosomatskega izvora. In zato dostikrat tudi zdravljenje ni uspešno, ker nismo šli k korenini, ker nismo šli k izvoru. Ne? In jaz sem prepričan, ne, da če bi se ljudje držali tega, o čemer so prej govorili, da bi vsak dan, ne, in tu kristjani imamo privilegij, ker ko smo v pogovoru z Bogom, ga lahko prosimo, da mi da moč, da odpuščam. Ne v glavi, ne v mislih, to je premalo. V srcu, to pomeni v čustvih, da se sprostijo. Ne? In človek pa odpusti šele takrat resnično, ko vidi tega človeka ali ko sliši v njem in v sebi ima mir. Ko se ne prebuja zagrenjenost, nemir, in razna takšna, bomo rekli temu, negativna, sovražna čutenja, ampak ko si v miru. Tako da, tako lahko vsak pri sebi presoja, ali sem res odpustil ali ne. Ker ne nazadnje, če ne bomo odpustili, to nam škoduje. Ne? Tako da, v bistvu, ko nas Bog vabi, naj odpuščamo, naj bomo usmilili s tem sami sebi, pravzaprav skrbivo za lastno zdravje in sami sebi dobro želivo s tem. Ne? V svoji knjigi torej govorite o tem, da Bog ozdravlja človeka. Kaj mislite s tem? Kako in kje ga ozdravlja? Lahko kaj več poveste o tem? Poglejte, človek je duhovno, duševno in telesno bitje. Vsi ti trije deli so seveda neločljivo povezani, ne? Tvorijo človeško osebnost. Mi smo oseba, enotno bitje, sestavljeni iz teh treh delov.
Ampak medicina, ne, če dava za primerjava, se ukvarja s človekovim telesom v prvi vrsti in z duševnostjo, psihiatrija. Ne. Človek, ker je pa tudi duhovno bitje, to je pa ta religiozni del v človeku in na tem področju nas lahko ozdravlja samo Bog. Zakaj? Zato, ker mi smo bolni, zbolevamo na duhovni ravni takrat, ko grešimo. Namreč, vsi mi imamo vest, ali smo verni ali nismo verni. In ta vest se zapaca, če po domače rečeva, se umaže, se zastruplja takrat, ko jaz pač grešim proti Božjim zapovedim in takrat zbolevam na duhu in na tej ravni me lahko ozdravlja samo Božje odpuščanje. In kako se to zgodi? Če jaz iskreno ne priznam, ne, se ne ponižam, priznam svoj del odgovornosti, da so moje misli bile do tega in tega, nečiste, umazane, sovražne in tako in čustva in dejanja in podobno, šele po mojem priznanju, po mojem iskrenem kesanju pred Bogom in potem kot vrhunec, ne, v zakramentu sprave za katoličane, Bog dobi prostor in njegovo odpuščanje vso to zlo z mojega telesa posrka ven in ni več v meni. Me očisti in to je prvi vidik, kjer nas Bog zdravi. Drugi vidik je, ki se mi zdi danes, ne, še posebej v tem času in prihaja, veste, ko je človek v stiski, prihaja iz njega ven tisto, kar v resnici je. Ne? Takrat maske odpadajo. No in kaj želim reči? Da predvsem se mi zdi, da nam manjka v umu miselnosti zdravje. Ne? Lejte, Bog nas želi prek svoje besede, ko nam razkriva resnico, glede tega, kaj je pomembno, kaj je nepomembno, kaj je dobro, kaj je zlo, kako bi se morali obnašati, in tako naprej, ozdravlja našo mentaliteto, ne? Našo miselnost. Ker mi vsi smo omejeni v umu. Ne? Mi se ne rodimo, ni nam v zibelko položeno, da kar vemo, to je dobro, to je slabo. To spoznavamo, ne? Pa vpliva na to vzgoja in vse to. Ampak seveda, eno je z človeškega vidika spoznavati, ki je omejen, drugo pa je, ko Bog sam razkrije. Ne? Tako da se mi zdi, da premalo, no, tudi če se omejim samo na nas, kristjane, katoličane, premalo spoznavamo Božjo besedo oziroma si vzemamo čas za njo in posledično tudi naša miselnost in delovanje ni drugačna od tistih, ki niso kristjani. Potem pa je tu še recimo to, da Bog nas ozdravlja tudi na naši čustveni ravni. Kaj to pomeni? A veste, človeško srce je ranjeno, strto, takrat, ko nam umre ljubljena oseba, ko se nam nekaj nepričakovanega zgodi, ko zgubim službo, ko me nekdo zavrže, me nekdo zaničuje, zanemarja in tako naprej. In takrat je človeško srce v bolečini. In Sveto pismo pravi, da je Bog tisti, ki ozdravlja strta srca. Recimo tudi sam osebno imam zelo močno izkušnjo na tem področju in Bog si želi, da človek prizna njemu, ne, da lej, počutim se zavrženega, zaničevanega, pogrešam to osebo, boli me to, moje srce je strto, daj se me usmili in ga ozdravi. Ne. In recimo tudi na tej ravni, ne, on želi posešt v mojo notranjost in ukolikor mu jaz jo delim, mu jo predajam, dobi on prostor in me lahko zdravi. Zato Sveto pismo pravi, da je Bog blizu tistim ljudem, ki so strti v srcu, se pravi, ki so doživeli takšno in drugačno travmatično izkušnjo in so ranjeni v srcu, kakor tudi tistim, ki so skesani in ponižni v srcu, ne. Tako da v bistvu Bog je celostni zdravnik in ozdravlja pa seveda tako preko medicine, preko naravnih sredstev, kot preko recimo temu rečemo teologiji milosti, ne, zakramentov in molitve. Ne smemo pa pozabiti, da seveda mi smo minljiva bitja, da vsi umremo in da on to v nedogled ne dela, čeprav si še ne vem kako prizadevamo. Le. Pač sestavni del življenja je, da telo
usiha in prej ko slej vsi umremo. Ne? Hvala. Hvala za te zanimive in poučne misli. Sedaj pa sledi kratek premor z oglasi. Ponovno pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Če nadaljujeva tale najin pogovor, danes ne manjka ponudnikov zdravja. Ne? Poleg uradne konvencionalne medicine imamo še celo vrsto alternativnih oblik zdravljenja, nekonvencionalne metode zdravljenja, metode, ki naj bi zdravile s pomočjo raznih energij in tako dalje. Nam lahko poveste kar tudi o tem? Res je, danes smo, lahko rečem preprosto, v neki kulturi zdravizma. Ne? Zdravje je postalo neke vrste božanstvo, lahko rečemo. In danes je človek pripravljen za zdravje narediti praktično vse. Tudi, bomo rekli temu, neracionalne, nerazumske stvari. In seveda, ker je medicina splošno omejena, ker pač človek je omejen, so tukaj razne ponudbe, ne, ki tako imenovane alternativne oblike zdravljenja, to je sicer izraz, ki ga ne radi uporabljajo, bolj komplementarne oblike zdravljenja oziroma nekonvencionalne, se pravi tiste, ki niso sprejete v ta splošni zdravstveni sistem oziroma v uradno medicino. In te oblike zdravljenja, če zdaj na splošno rečem, to ne velja za vse, ampak za lahko rečem večji del, ponujajo človeku celostni pristop, holistično zdravje. To pomeni tudi zdravje v duhu. In zaradi tega prihajajo te oblike zdravljenja, ki ponujajo celostno zdravljenje v konflikt z recimo religijo, ne? Predvsem s temi religijami, ki verujemo v enega Boga. Kajti, kot smo prej rekli, na duhovni ravni me lahko zdravlja samo Bog. Ne? Samo Bog odpušča človeku in tu na duhovni ravni ne obstaja nobena kapsula, tableta, energija, sila najbolj duhovnega, naravnega izvora, ki bi me lahko zdravljala. Tako da, zaradi tega, ne, zaradi tega mora kristjan biti pazljiv, s čim, čemu se odpira, kje išče to zdravje, kajti zdravje nam ne sme postati pomembnejše od Boga samega. Ne. To moramo vedeti. Ne. Tako da ne gre za to, da za zdravje res vse in da poskušam vse. Zato, ker lahko pride tudi do škodljivih, zelo nevarnih stvari, namreč nekatere oblike te nekonvencionalnega načina zdravljenja posegajo v tako imenovani ezoterični duhovni svet in za pomoč pri zdravljenju kličejo določene duhovne vodiče, onim rečejo nekateri angeli, duhovi narave, neke sile, za katere trdijo, da so naravnega izvora, mi pa na podlagi Božjega razodetja, svetega pisma, vidimo, da to ni naravnega izvora, ne? In no, ravno zaradi tega lahko prihaja potem do raznih simptomov, ki so duhovne narave in človek potem mora iskati pomoč tudi preko molitve za osvoboditev od vpliva zla. S tem se tudi sam ukvarjam in to iz prakse lahko povem. Tako da, skratka, značilno je ta holističen pristop, ne, potem pa tudi to, da pri njih je vsaka duhovnost enako dobra. Ni razlike med tem, da bi bila neka boljša, neka slabša in vse duhovnosti so praktično sprejete in praktično ne vabijo k človeka k spreobrnenju, ampak samo k temu, da je treba, ne vem, odpreti to in ono čakro, da se je potreba povezati s to in ono domnevno energijo in da se bo potem stvar izboljšala, ne? Na kateremkoli že področju. Tako da te stvari je treba, da jih kristjan proučuje, izvor, ozadje, namen. In tisto, kar ni združljivo s tem, kar je Bog sam razodel, pač naj se tega ne lotuje. Kajti, lejte, medicina je religiozno neutralna. Ne? Ona mene obravnava kot človeka,
na nek način kot nek stroj, ne? To je ta negativni vidik, ne? Manjka ta duhovna komponenta in psihična dostikrat in zato je to vse ok. Ne? Kako pa se razlagate, da so te v bistvu alternativne in nekonvencionalne metode zdravljenja v zadnjih desetletjih v modernem svetu, predvsem na Zahodu, tako popularne? En vidik je ta, da je splošna medicina zgubila mal stik s pacienti. Ne? Premalo časa se recimo zdravniki ukvarjajo s pacienti. To je en vidik, ker so preobremenjeni, ker imajo ogromno pacientov skozi dan in imajo, ne vem, v Sloveniji, če se ne motim, 7 minut imajo časa za posameznika. To je en vidik. Drug vidik je, da ogromno je raznih kemičnih substanc, ki seveda prinašajo tudi stranske učinke. Potem značilno za to, da so tako popularne, je tudi ne nazadnje v medijskem prostoru se jim daje več prostora kot pa splošni medicini oziroma strokovnjakom. Potem ljudje so začeli potovati, spoznavati druge kulture, druge ponudbe zdravljenja in seveda vse to je tudi vplivalo, da so potem prinesli na Zahod tudi recimo ogromno ljudi iz vzhoda, iz Indije, Kitajske, Japonske, ki so migrirali in migrirajo, prinesejo svoje običaje, svoje načine zdravljenja. Tako da tukaj je ogromno razlogov, ne? In ne nazadnje tudi ta povezanost med svetom, ki je zdaj že zadnje desetletja zelo, zelo močna. In vse to je vplivalo na to, da je zahodni človek začel posegati po teh oblikah, ne? Ker se tudi predstavljajo kot neke vrste starodavne modrosti, ne? Ki imajo zelo neke bogate tradicije v sebi. Hkrati pa je cerkev tu zaspala. Ne? V knjigi omenjate tudi jogo. Ne? Danes je joga zelo popularna na Zahodu. A ne? Mnogi jo imajo za razgibano terapevtsko tehniko, številni tudi za nekaj več. Kaj sploh je joga? Joga v svojem izvoru pripada oziroma se je razvila v Indiji potem. Je pa to v bistvu pot do zlitja z božanstvom. Joga je čista religiozna stvar in joga je sestavljena iz, lahko rečemo, iz treh elementov. To so dihalne vaje, telesni položaji in pa meditacija. In vsi ti tri elementi so del joge in če enega odozamemo, ni več joga. Čeprav na Zahodu temu še vedno govorijo joga. Ne? To je v bistvu zloraba joge. In joga ima povsem, lahko rečemo, isti namet znotraj hindujske filozofije, kateri pripada, kakor Kristus znotraj krščanstva. Pot do Boga. Pot do pri nas do očeta, preko Kristusa, preko njegovega odpuščanja in tega daru novega življenja, ki nam ga daje, medtem ko joga isto. Ne? Tako da gre za to, da joga, kakor jo prikazujejo na Zahodu, kot neko terapevtsko tehniko, kot neko zdravilno tehniko, kot neko tehniko, ki vpliva na človekovo celostno zdravje, nima te osnove v hindujskih spisih. To je zanimivo. Če mi proučujemo hindujske svete spise, ni nikjer niti približno omenjeno, da je joga namenjena za zdravje. Tako da tu gre za čisto zlorabo joge. Joga nikakor ni namenjena za doseganje zdravja v svojem izvoru. Tako da mislim, da se ljudje premalo, bom rekel, osveščajo in izobražujejo v tej smeri. In danes ne nazadnje joga postala prava moda, trend. Ne? Danes je to postalo res praktično. Na vsakem koraku se reklamira. In, ampak kot sem rekel, ne, joga je pot do razsvetljenja, ne? Znotraj hinduizma, da ti preko meditacije, preko raznih asketskih vaj, tehnik, tako miselnih oziroma umskih, kot telesnih položajev, doživiš to zlitje
in postaneš eno z božanstvom. Zgubiš svojo identiteto, to, kar si, se zgubiš kot kaplja v morju. In zato za kristjana joga nikakor ni sprejemljiva, ker je to druga odrešenska pot. Ne? Kako pa je s temi čakrami? Ne vem, ali to je povezano. Ne poznam teh stvari, ampak vedno včasih slišim, da nekateri govorijo o čakrah in ne vem, kaj vse je. Ja, poglejte, čakre so zopet zlorabljeni izraz. Ne? Tako kot reinkarnacija ali karma in podobno. Skratka, vsi te pojmi, ki pripadajo indijski filozofiji, imajo svoj pomen znotraj njihove filozofije. Medtem, ko na Zahodu jih razlagajo s čisto drugo vsebino. Recimo, če se naveževa na čakre. Čakre na Zahodu interpretirajo kot neke dobesedno fizične točke v človeku. Medtem, ko hindujci tega ne verjamejo. Hindujci verjamejo, da so čakre kot neki krogi, ne, zato jih tako tudi rišemo, ne, kot neka krožišča, ki so med fizičnim telesim in pa tem oni verjamejo, da ima človek še neko subtilno duhovno telo, ki je sestavljeno iz sedmih slojev. Mogoče ste kdaj kakšno sliko videli, kjer je človek in potem neki obrisi. Ne? In oni verjamejo, da čakre povezujejo to moje fizično telo in pa to duhovno telo. So kot neke vrste prevodniki, transformatorji božanske energije. Prane, zato je ena pranoterapija, ne, na Zahodu recimo, ki tudi ponuja zdravljenje. In v bistvu gre za to, da jogi, ne, preko meditativnih vaj, telesnih položajev želi, da se oni tako verjamejo, ne, da božanska energija kundalini prebiva v spodnji čakri in s pomočjo teh tehnik in vaj jo prebudiš, da se ona vzpenja skozi vseh teh šest čakr do zadnje, ki naj bi bila na vrhu glave, ta vrhovna čakra, in tam naj bi bilo božanstvo Šiva, tukaj pa boginja Šakti, in ko pride do zlitja med njima, takrat človek doživi razsvetljenje in se zlije s to neosebno božansko energijo. Tako da čakre zopet nimajo namena ozdravljati, ne? V izvornem pomenu. Tako da vidite, na Zahodu, pa samo za primerjavo, jih mnogi interpretirajo kot ena čakra je za mir, ena je za ljubezen, ena je za prijateljstvo, ena je za ne vem kakršno že koli stvar. In da jih je treba čistiti, odpirati, zato da ta božanska energija, ne, eni rečejo temu bioenergija, eni prana, eni ki, eni či, izrazi so različne, vsebina je več ali manj, bolj ali manj ista, da lahko nemoteno v človeka prodira, teče in s tem ga ozdravlja raznih stvari. Ne. Tako da, če potegneva črto, ne, v bistvu vse te terapije, ne, ki se ukvarjajo, ki verjamejo v čakro, v čakre, v bistvu človeka na nek način ne vodijo k temu, da prevzame odgovornost, da prizna, da je tudi sam naredil zlo, da odpušča, da ampak je vse nekaj, se samo treba povezovati, odpirati, vse izven mene urejati, ne? Ne znotraj. Tako da, o tem bi lahko še veliko razpravljala, ampak bom se tukaj ustavil. Okay. Če se vrneva v bistvu nazaj k Svetemu pismu in v bistvu k vaši knjigi, v kateri razlagate tudi o desetih božjih zapovedih in jih aktualizirate za današnji čas, ne? Zakaj nam je, recimo, Bog dal svobodno voljo, istočasno pa od nas želi, da spolnjujemo njegove zapovedi? Ali ni to nekoliko protislovno, če lahko tako rečem? Res je, veliko ljudi tako razmišlja in bom dal samo eno primerjavo za lažje razumevanje. Nek oče, ki ima svojega malega otroka, zakaj mu prepoveduje, zapoveduje, recimo, zakaj mu ne pusti igranja z ostrimi predmeti? Zakaj mu ne pusti igranja na prometni cesti? Zakaj ga opozarja, recimo, če sta na prehodu za pešce, in mu resno, z resnim tonom razlaga, da ko je rdeča luč, ne sme iti skozi
ne sme iti po prehodu za pešce. Ampak mora počakati na zeleno in še pogledati levo in desno, ker se lahko zgodi, da kakšen krši pravila. Skratka, vse to oče daje oziroma opozarja, opominja, zapoveduje, prepoveduje otroku zaradi ljubezni do njega. Zato, ker oče ima določena spoznanja kot odrasel, določena znanja in tudi izkušnje med tem, ko jih otrok nima. In on mora vse te informacije izvedeti. In oče mu vse to govori, zapoveduje, prepoveduje, če hočemo iz ljubezni, ker mu želi dobro, ker ga želi obvarovati pred nepotrebnim trpljenjem, nepotrebnimi bolečinami in ne nazadnje pred tudi prezgodnjo smrtjo. In, ampak otrok je še vedno svoboden. Otrok, ko je sam, lahko dela drugače, ko ni očeta zraven ali pa ko odraste. In podobno je v odnosu med Bogom in človekom. Bog ljubi tako človeka, da mu je dal svobodno voljo, ker ljubezen se najbolj pokaže v tem, koliko pustim svobode tistemu, ki ga ljubim. Tudi v medosebnih odnosih. Moški ne more prisiliti ženske, da ga ljubi. Ampak on jo ljubi, ji to pokaže, ji to pove, ampak ona je svobodna, ali bo vračala to ljubezen ali le. Ker vse, vse ostalo, če on ne pusti svobode, v bistvu je posesiven, je bolestno navezan. So razne patologije iz tega. Ne? To ni ljubezen. Ljubezen je vedno v svobodi. In da je Bog res ljubezen, da je on res po definiciji ljubezen, se ravno kaže v tem, da je ustvaril človeka svobodno voljo. Da se on sam odloči, ali bo vračal ljubezen, ali je ne bo vračal. Skratka, mi nismo prisiljeni. Ker pa ve, da smo omejeni, nas je ustvaril tudi, da je naš um omejen, da spoznava počasi stvari, kaj je dobro, kaj je slabo, nam je pa dal zapovedi, ki so kot neke vrste prometni znaki, da bi nas obvaroval in pa ne nazadnje, da bi ohranili to svobodo. Ne? Da bi ostajali svobodni. Ker v nasprotnem primeru, ko kršimo in ko smo nezmerni v nekaterih rečeh, kaj ljudje postajamo? Zasvojeni. In danes smo v zasvojenosti. Ne? Vidite to kontradikcijo proti slovju. Po eni strani liberalna družba, ki te spodbuja, da uživaj življenje in delaj vse, po drugi strani pa sami zasvojenci. Kdaj pa je potem človek v resnici svoboden? Človek je takrat svoboden, ko se lahko obvladuje in ko lahko stvarem, ki so v sebi škodljive ali kakorkoli že mi škodujejo, ko jim lahko reče ne. Ne, ko si nenavezan, ko si osvobojen, ko se lahko uprem nečemu, kajti takrat, ko začutim, da se nečemu, neki stvari, nekemu odnosu ne moram upirati, je to alarm, da tukaj, da tukaj sem že šel čez mejo oziroma je moj odnos do tega, lahko rečemo malo, bolesten, patološki. Nisem več svoboden. Ne? Samo za primerjavo, recimo, človek, ki ne more reči ne, ne, je kakor, a veste, dosti krat to čutijo ljudje oziroma čutimo, ne, da želiš reči ne in se upreti, pa te premaga. Neka sila je v tebi, ki je močnejša in te premaga. Ne, in to je znak, to je eden izmed znakov, da sem se, bomo rekli temu, z nečim okužil, ker sem pretiraval, ker sem kršil Božje zapovedi, moje telo, moja duševnost se je na to navadila, in potem je težko prekiniti. Ne? In v bistvu lahko rečeva čist preprosto, ne? In ne bo nič pretiravala, če rečeva, da je več sužnjev med nami, kot pa svobodnih, žal. Ne? Smo sužni temu ali onemu. To je zdaj govorim v teološkem jeziku. V psihološkem bi rekel, zasvojencov je več kot pa resnično svobodnih. Zato v bistvu, da zaključim s to mislijo, Kristus, ki je hodil po zemlji, je bil najsvobodnejša oseba vseh časov. In ta ideal, ki je v njem, on nam tudi v odnosu z njim, nam daje to moč, da ga počasi posnemamo. Se pravi, da imam do knjige, do vas odnos svoboden. Ne? Mislim, da nisem
da se ne navežem, da nisem v nekem sužnje lastniškem odnosu, da nisem zasvojen, da nisem odvisen, da nisem bolestno navezan in tako dalje. V knjigi torej pišete o svobodi, pišete pa tudi o besedi ponižnost. A ne? Beseda ponižnosti v družbi pogosto napačno interpretirana. Kdo je recimo ponižen človek? A ne? Kaj sploh pomeni biti ponižen? A ne? Ali ni biti ponižen danes nekaj negativnega? A ne? Sploh v današnjem času, ko smo soočeni z ostro konkurenco in tekmovalnosti v družbi, pač če si ponižen, na nek način si zguba. Res je, ponižnost je ena izmed zelo zlorabljenih besed, ker jo ljudje razumejo kot nekaj, da si pohleven, da si tiho, da se ne postaviš zase, da ne poskrbiš zase, da samo kimaš, da si kot neka ovca, ne? To je zdaj, ta izraz se veliko uporablja, ovca, ki ne misli svojo glavo, ki se ne ceni, ki se ne spoštuje. Pa bi jaz dal tem ljudem vprašanje, če, ki tako razmišljajo, a je bil Jezus tak? Daleč od tega. Daleč od tega. Ko njega človek proučuje in on je ideal ponižnosti, ponižnost je v bistvu v prvi vrsti realnost. Ponižnost, beseda humilitas iz latinščine, če jo vzamemo, pomeni ponižnost in humus je koren, humus pa pomeni zemlja. Tako da ponižen človek je prizemljen, je realen. Ponižen človek je tisti, ki se zaveda, da ima svoje kvalitete, svoje talente in pa svoje slabosti. Da je grešen, da je omejen, da dela napake, da se zmotno kdaj odloča. Skratka, zato se mi zdi, ponižnost jo je treba na novo ovrednotiti, kajti, a vidite, si realen, ne? Nisi ne ošaben, napuhnjen, poln samega sebe in domišljal, ne? Češ jaz vse vem in ne delam napak. Po drugi strani pa, ja, jaz nisem za nič sposoben, jaz nimam nobenih dobrih lastnosti, nobenih talentov in podobno. Tako da ponižnost je pravzaprav ta realnost, prizemljenost. Ne? K temu bi pa dodal samo še to, kar tudi v knjigi še dodajam, da ponižnost tudi pomeni to, da se zavedam, da sem samo človek in da nisem najpametnejši na tem svetu in da ne moram sam priti do določenih odgovorov, ampak da se v zaupanju, da je Bog nad mano, podredim, da sem mu poslušan. V zaupanju, tako kot mali otrok. Ne, predstavljajte si malega otroka v odnosu do starejšega. Ja, on ga nikoli v teh letih ne bo ujel. Ne, v dojemanju, v spoznavanju, v razlikovanju med dobrim in slabim. Ne? In kakor si mi želimo, da nam otroci v zaupanju, da so nam poslušni, da nas obogajo, da vejo, da jim iz ljubezni, zapovedujemo, prepovedujemo in jih učimo, ravno tako si Bog želi od nas, da se mu podredimo, da smo mu poslušni, kajti to nas v bistvu ohranja potem na pravi poti, da ne zdrsnemo v eno ali drugo skrajnost in ne, pravzaprav ne zablodimo. Ne? Približujeva se že koncu, da je preden vam zastavim še zadnje vprašanje, bi vas samo vprašal, oziroma na kratko, torej kako naj skrbimo za svoje notranje in zunanje zdravje? Na kratko. Kot sem že prej rekel, v bistvu bom ponovil, jaz bi vsem gledalkam in gledalcem priporočal, da bi vsak dan, preden gremo spat, naredili refleksijo in da tisti, ki ste verni, imamo ta privilegij, da lahko v pogovoru z Bogom pač priznam, se pokesam za vse svoje negativne misli, čustva in tako naprej. In pa veste, kaj bi še tu poudaril? Da nehamo iskati izgovore in opravičila. A veste, človeški um je tako narejen, da ko nam nekdo naredi krivico z besedo, z dejanjem, kakorkoli že, mi imamo v globini svoje duše trdno prepričanje, da je to krivica, da je to zlo,
In se nekako upiramo temu, da bi odpustili, ker si to razumemo, veliko ljudi to razume, da si ta človek tega ne zasluži, da je to poraz, da je to nesmiselno. Jaz ne govorim, da si ne prizadevamo za pravico, resnico in da to tudi razrešujemo po teh človeških sodiščih. Ne to. Ampak, če hočemo ohranjati notranje zdravje, moramo skrbeti, da smo v miru s svojim stvarnikom, in pa so človekom. In tu je neizbežno odpuščanje. Torej, da ga prejemam strani Boga in da odpuščam so človeku. To se mi zdi, da je temeljno in bistveno. Še zadnje vprašanje. Smo v božično-novoletnem času, ki ga zadnja leta zaznamuje predvsem nakupovalna mrzlica. Pri tem se izgublja pravi pomen Božiča kot enega največjih krščanskih praznikov. Vero v Boga je tako zamenjala vera v materialne dobrine. Kaj je torej bistvo božično-novoletnih praznikov? Kako jih je moč čim bolj poglobljeno doživeti? Vaša zaključna misel. Najprej bi samo to izpostavil, da Božič je praznik, ko se spominjamo, rojstva Boga med ljudi. To mislim, da smo ljudje popolnoma zašli, ne, in Božič zreducirali na družinski praznik, kar pravzaprav ni. Ne. Kajti k temu bi samo še to dodal, da v enem trenutku človeške zgodovine je Bog sam prišel med ljudi, je naredil ta sestop in nam omogočil dostop do njega. Kajti vse religije s svojimi napori želijo priti do Boga. Medtem, ko v krščanstvu Bog naredi ta sestop. Tako da Božič je pravzaprav njegovo rojstvo in po mojem mnenju bi ga človek lahko kvalitetno doživel, če bi se malo ustavil in malo premišljeval o tem njegovem sestopu in o tej njegovi ponižnosti, da ta veličastni Bog pride in se tako poniža, da se rodi v hlevu. Kakšno je to izničenje samega sebe, ne? Ponižnost in v bistvu, če bi malo o tem razmišljali, ne? In pa, da bi si prizadevali za to, o čemer sva praktično skozi celotno oddajo govorila, da on, ki prinaša mir, ki prinaša spravo, ki prinaša moč za odpuščanje, da bi si prizadevali za to, da skrbimo, da redno bi rekel, obžalujemo vse, ki samo prosimo odpuščanja tako Boga kot sočloveka in da odpuščamo. To je moja največja želja. Hvala. Našemu današnjemu gostu se lepo zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Glejte nas še naprej in berite dobre knjige. Srečno!